Sklicali ste novinarsko konferenco, na kateri ste predstavili nekaj besed o lanskem poslovanju. In kakšno je bilo poslovanje v letu 2021? Ste zadovoljni? Ja, z letom 2021 smo zagotovo zadovoljni. Iztekli so se nam tudi poračuni izgube na pitni vodi iz leta 2019. Izvajal se je poračun izgube na odpadnih vodah, tako da je bil dobiček kar zajeten, ki ga bomo pa seveda tudi investirali v naše prihodnje načrte. Koliko je znašal dobiček? 800 tisoč evrov. In ga boste prenesli naprej v investicije? Tako je. Lanskem letu ste predstavili tri segmente in digitalizacija se nadaljuje. Kako poteka? Ja, v bistvu vse aktivnosti, ki smo si zastavili z našim poslovnim načrtom, tečejo po zastavljenem planu. Predvsem tukaj izpostavljamo digitalizacijo. Ena velika naša želja je do konca leta priti v celoti na brezpapirno poslovanje. Zdaj, kar se tiče naših internih procesov, je to nekoliko lažje, težko pa navadimo stranke, da bi se navadile na e-račun, na prejemanje računov po elektronski pošti, tako da v zvezi s tem imamo še vedno veliko, bom rekel, stroškov. Letni strošek pošiljanja, tiskanja in pošiljanja položnic, na primer, je 150 tisoč evrov. Na vse, kar ste si zastavili, bi radi dokončali, zato boste zgradili eno veliko parkirišče tukaj zadaj za nama. Ja, to parkirišče v bistvu bo namenjeno najprej našim zaposlenim, ker trenutno parkirajo na neurejenem zemljišču, polnem blata, luž in tako dalje. In mislim, da si zaslužijo, da ob prihodu na delo pač pridejo na urejeno parkirišče, bo pa namenjeno seveda tudi bodočim obiskovalcem našega novega centra krožnega gospodarstva. In upate, da boste vložili za gradbeno dovoljenje še v nekaj mesecih ali v kratkem času, še pred poletjem? Ja, pravzaprav za parkirišče imamo vse pripravljeno za oddajo vloge, verjetno še pred prvomajskimi prazniki, medtem ko za sam center krožnega gospodarstva pa do poletja. Današnja novinarska konferenca gre sklic predvsem v zvezi z energenti, s podražitvijo plina, elektrike, vodovode, skratka vseh teh storitev. Ja, največji strošek za nas in največjo podražitev predstavlja ravno električna energija. Govorimo o preko 300 tisoč evrih, govorimo o štirkratniku dosedanjih cen za električno energijo. V drugi vrsti je zelo velik udarec za našo podjetje podražitev nafte. Veste, da je večina naših dejavnosti, predvsem ravnanje z odpadki, zbiranje odpadkov, pa tudi vse ostalo povezano z pogonskimi gorivi za naše kamione. Tega je preko 150 tisoč evrov dodatnih stroškov, ki niso bili planirani. Nekaj malega pa seveda pomenijo tudi plin in pa moram poudariti tudi potrošni material za vodovod, torej vodovodne cevi in drug material se je izrazito podražil, zlasti tisto, kar je povezano seveda z neko naftno industrijo v zadju. Župane pa ste že nekako obvestili vseh teh petih občin, da bodo sklicali ponovno, da se boste z njimi sestali, sklicani bodo občinski sveti za podražitve. Ja, smo takoj po prvomajskih praznikih sklicali sejo sveta ustanoviteljev, kjer bomo vse te številke in vsa ta dejstva predstavili in predlagali dvig cen na področju ravnanja z odpadki. Za kakšno podražitev menite, da bi šlo? Ja, jaz mislim, da na področju ravnanja z odpadki pridemo nekje v okvir do 15 odstotkov. Oziroma približno recimo 2 evra na gospodinjstvo na mesec. Zahvaljujem se vam za pogovor in vam želim uspešno delo tudi naprej. Tudi vam hvala.